V rubriko Glas ljudstva pa nam je tokrat pisal Robert, ki ga zanima, zakaj so zadnje čase vremenske napovedi sumljivo netočne. Ker si mi o meteorologiji mislimo isto kot Ronaldo o sojenju v Stožicah, se pravi, naše mnenje ni primerno za nacionalno televizijo, smo odgovor raje prepustili strokovnjaku, ki prihodnost napoveduje profesionalno. Robertu odgovarja v Vlaš. Dobro, Robert, prebral sem tvoje vprašanje in seveda vem odgovor, ampak še prej pa imam jaz vprašanje za tebe. Zakaj si pisal, na kaj dogaja na mesto, da bi mene poklical, a? Kaj je tak problem zavrteti 090 pa lepo vprašati kot človek, ne pa preko pošte, ko noben nima nič od tega. Ampak dobro, ti bom vseeno pomagal, ti pa me potem pokliči, pa bomo skompenzirala. Vremenske napovedi pa so netočne zaradi dveh razlogov. Prvi je ta, da uporabljajo napačne karte, pa vremenske karte, pa to te vetrne karte, pa temperaturne karte, pa dajte nehajte se preseravati sebi to temi kartami. Pa edine karte, ki jih rabiš, so tote karte. Lepo zmešaš, položiš, pa vidiš, a? Kaj? Ne pa da po steni nekaj s prstom kažeš, pa levo, pa desno, pa tam bo veta, tam ne bo, pa... Tak se to dela. Drugi razlog, zakaj napovedi ne štimajo, pa je preživeti poslovni model, Robert, kapiraš? Ja pa ne, a moraš petkrat na dan na televizijo, pa tam sem ljudem zastojno razlagati, kaj se bo zgodilo v prihodnosti. To ne, a gre, ker če se pol napoved ne uresniti, to čisto vsi vejo in zgleda neprofesionalno. Tak da, lepo odpreš številko 090, 4 evre na minuto in potem poveš vreme samo onim, ko pokličejo. Pa še onim ne vse, a? Razumeš? In zdaj, pazi, če se slučajno zmotiš, vejo samo oni, ko so poklicali, pa še oni ne bodo kol govorili, ker nobeno že prizna, da je dal 100 evrov za napačno informacijo in bam! Kar da enkrat je vremenska napoved ful bolj točna kot prej. Enostavno, tak da, tote nove grafike na RTV-ju niso dobre, kaj to nabavljate? Vi samo rabite telefonsko številko pa nekoga, ki se zna pogovarjati z ljudmi, ker lahko ti napoveš prihodnost 100%, samo še vedno ne veš, kaj se bo zgodilo! Tak da, Robi, kar se tiče vaše prihodnosti, tukaj vidim, da boste imeli v kratkem pošiljko, pošta, paket, ne ga mečite po tleh, ker je lumljivo. Glede vremenske napovedi pa me pokličite po oddaji. Halo? Halo? Marijana, kaj sem rekel, da počakajte na liniji, pa bom prišel do vas. Ampak jaz čakam že 3 ure. Jaz pa čakam, Marijana, tudi že 3 mesece na pregled pri specialistu. A? Pa kaj mislite, da kličem vsaki dan, pa gnavim pa nekaj? Rekel sem, počakajte na liniji. Ker če ne, bom tudi jaz začel štrajkati, te pa boste videli, kak bo, ko boste brez prihodnosti, a? Kak bo to, ajde, dalje, dalje, kak? Zato sem te neke zvoki.